Torej, parado ponosa podpiram predvsem zato, ker se mi zdi potrebno in vredno podpreti shod, ki je praktično soorganiziran tudi v vseh drugih državah, v večjih mestih, kjer pravzaprav se skuša dopovedati družbi, so ljudem, so državljanom, da obstajajo pravzaprav v vsej svoji enotnosti, tudi različnosti ljudje in odnosi, ki so daleč stran od tistih, kot bi nekdo rekel, stereotipni. In zato se mi zdi, da s to parado ponosa tudi sporočamo, da je treba je ven iz ujetništva stereotipov, da se pravzaprav pokaže tudi zrelost družbe, zrelost demokracije in da pravzaprav ne moremo živeti pod, če rečem, v narekovaju terorjev ali pa terorju nekih resnic in prepričevanj, da gre v teh odnosih za devianten pojav, da gre pravzaprav za stvari, ki niso v prid družbe. Zato se mi zdi pomembno reči, da vsaka družba je toliko svobodna in demokratična, koliko je močen, če rečem ne. Najšepkejši člen, govorimo seveda o manjšinah in s tem dajemo posebno priznanje in položaj tudi manjšinam. Zato se mi zdi potrebno izpostaviti, da je treba parado ponosa podpreti, da je potrebno to storiti ne samo na dan, ko se parado odvija, ampak vsak dan, in da torej toliko časa ustrajati, da to postane pravzaprav običaj, ne več izjema, in takrat bomo dosegli svoj cilj, ko seveda parada ponosa ne bo več potrebna.